Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni. Sem Maja, dijakinja 3. letnika Srednje poklicne in tehniške šole Murska Sobota. Moje ime je Zala. Pozdravljeni v naši prvi oddaji, sicer pa se bomo z vami srečevali vsak prvi torek v mesecu na televiziji AS. Ker gre za naše prvo srečanje, se za trenutek zazrimo v našo več kot 100-letno zgodovino. Pozorno prisluhnite, saj vam bomo prav v povezavi z zgodovino šole ob koncu oddaje postavili tudi nagradno vprašanje. SPTŠ je šola z najdaljšo tradicijo v Pomurju. Od prve občinske obrtne nadaljevalne šole, ki je bila zametek naše šole, namreč letos mineva častitljivih 115 let. Vmes se je šola imenovala tudi obrtna nadaljevalna šola, šolski izobraževalni center za razne stroke, velika večina vas, spoštovane gledalke in gledalci, pa se nas najbolj spominjate po imenu Center poklicnih šol, na kratko center ali šolski center nas danes še mnogi poimenujete, čeprav smo se leta 1999 preimenovali v Srednjo poklicno in tehniško šolo. A naj bo dovolj v zgodovini, saj se še kako zavedamo, da le ta ostaja zgolj niz bolj ali manj trdnih spominov, ki jih tako sedanji kot bivši dijaki, pa tudi seveda učitelji, nosimo v sebi. V današnji oddaji vas bomo s kamero in besedo popeljali po naši šoli, v učilnice in delavnice, seveda pa tudi izven šolskih prostorov, kjer naši dijaki dosegajo številne uspehe in priznanja v obšolskih dejavnostih, na medšolskih srečanjih, športnih in drugih tekmovanjih ter navsezadnje v svojih krajevnih in občinskih skupnostih. Seveda bomo naše dijake, ki so kakorkoli izstopali in dosegali vidne rezultate, še posebej predstavili v naši rubriki Poglejme. Toliko za zdaj o nas v naši prvi oddaji, v kateri vam bomo med drugim prikazali tudi medpodjetniški izobraževalni center Pomurja, ki smo ga svečano odprli pred 3 meseci, spregovorili pa bomo tudi o odmevnem tradicionalnem kulturnem tednu, o šolskih tekmovanjih, ki jih gosti naša šola, ter navsezadnje o izmenjavi naših dijakov z drugimi evropskimi šolskimi centri. Predtem pa rubrika Poglejga. Eden najuspešnejših dijakov naše šole je Matjaž Škafar, dijak 4. letnika programa Strojni tehnik. Matjaž, pozdravljen. V skoraj 4 letih šolanja na naši šoli si bil izjemno uspešen na številnih področjih. Nam lahko našteješ vsa svoja priznanja na različnih tekmovanjih? Pozdravljena tudi ti. Najprej hvala za povabilo v oddajo. Kot že rečeno, sem v prejšnjih 4 letih osvojil kar nekaj priznanj v času šolanja na tej šoli. Če začnem, dvakrat prvo mesto v 1. in 2. letniku v tekmovanju iz znanja matematike in sicer v kategoriji tehničkih šol. Prav tako dvakrat prvo mesto v tekmovanju iz znanja nemščine, tudi v kategoriji tehničkih šol in zdaj pred nekaj tedni oziroma dnevi še tudi 4. mesto v tekmovanju v tehniškem risanju. No, opravljal si pa tudi izpit za nemško jezikovno diplomo, tako imenovani DSD. Kako je potekala priprava na izpit? Pripravljen sem se na sosednji šoli na gimnaziji Murska Sobota, kjer so me prijazno tudi sprejeli in so bili mi pripravljeni tudi ustreči in pomagati. Priprave so potekale na šoli in tudi ob šoli. Podali smo se tudi 4 dni oziroma 3 dni na jezikovni kamp, kjer so potekale intenzivne priprave jeseni.
drugače smo se pa pripravljali po 1 uro na teden. Udeležil si se pa tudi enomesečnega srečanja mladih v nemškem Ingolstadtu. Kaj ti je prineslo enomesečno bivanje v Nemčiji? Preteklo poletje sem se podal za 1 mesec v Ingolstadt in sicer sodeloval sem pri projektu partnerskih mest Murska Sobota in Ingolstadta, kjer je mesto Murska Sobota izbrala nekaj dijakov iz murskosoboških srednjih šol in skupaj smo se podali v Ingolstadt, kjer smo sodelovali pri gledališkem projektu, ki smo ga uprizorili v različnih mestih, med drugim tudi v Murski Soboti. Letos boš opravljal poklicno maturo, poleg tega opravljaš tudi 5. predmet mature, fiziko. Kaj pa si želiš študirati? Študirati si želim strojništvo in sicer na Fakulteti za strojništvo v Mariboru, smer strojništvo na univerzitetni stopnji. V prostem času pa se ukvarjaš z zanimivim športom, ki zahteva veliko koncentracije. Povej nam kaj več. Ja, zadnjih 5 let se ukvarjam tudi z športnim streljanjem in sicer s puško. Posamično sicer nisem osvojil vidnejših rezultatov, vendar smo z ekipo postali državni prvaki in tudi za šolsko ekipo smo postali 2-krat državni šolski prvaki. Matjaž, želim ti še veliko uspeha. Osrednji dogodek letošnjega kulturnega tedna, ki je potekal na naši šoli od 9. do 13. februarja, je bila brez dvoma otvoritev medpodjetniškega izobraževalnega centra Pomurje, s katerim smo bistveno izboljšali pogoje izobraževanja ter se povezali z obrtnimi zbornicami. V naših novih in sodobno opremljenih učilnicah ter delavnicah tako lahko bolje zadostimo potrebam in povpraševanju po poklicnih kadrih. Slavnostni trak je prerezala zdaj že bivša ministrica za izobraževanje, znanost in šport, dr. Stanka Setnikar Cankar, ki je poudarila pomen in vlogo omenjenega izobraževalnega centra, zatem pa si je skupaj s številnimi gosti z zadovoljstvom ogledala naše nove prostore. Tako naši dijaki kot njihovi profesorji so ji z veseljem razkazali sodobno učno tehnologijo, novo avtoserviserno delavnico, novo opremljene elektrotehniške in računalniške učilnice, sodobne CNC stroje ter seveda povsem novo mizarsko delavnico. No, to je bila naša dolgoletna želja, mi smo za tem težili že leta in leta, predno smo uspeli sploh priti v realizacijo tega projekta, med drugim zato, ker s tem nudimo dosti boljše osnove za delo pa za učenje našim dijakom, obenem se pa tako lahko povežemo tudi z gospodarstvom in nudimo gospodarstvu svoje usluge, tako na področju izobraževanja, kot tudi na področju izmenjave znanj. Pa ste se morebiti v okviru realizacije projekta soočali s kakšnimi težavami, preprekami? Ja, no, ponavadi so vedno težave finančne narave. Tudi mi smo imeli, ker mi smo imeli odobrenih slabih 2 milijona bruto sredstev, kar zveni sicer precej, vendar ko smo se spravili zraven, da obnovimo to stavbo, v kateri se sedaj nahajamo, to so bivše šolske delavnice, ki v bistvu nikoli niso bile do konca narejene. Pred 40 leti, ko so jih začeli delati, so nekje ravno tako zmanjkalo denarja in so ostale pol nedokončane in zato smo v bistvu nekje okrog več kot 1 200 000 evrov smo potrošili za energetsko sanacijo stavbe. Se pravi, za nabavo samih strojev je ostalo manj denarja, kot smo najprej načrtovali. Na Srednji poklicni in tehniški šoli Murska Sobota pa že stremijo naprej in si obetajo dobro sodelovanje tudi z Madžarsko. Danes so tukaj tudi naši partnerji iz Madžarske, iz mesta Monošter, z njimi smo že večkrat v raznih mednarodnih projektih sodelovali, tudi sedaj smo skupaj prijavili koncept
enega izobraževanja, čezmejnega izobraževanja brezposelnih, pa tudi zaposlenih oseb. Upajmo, da bomo skozi ta nov Interreg, ki se nam obeta v severovzhodni Sloveniji in pa na Madžarskem v pokrajini Vaš in pa Zala, če bomo uspeli z tem skupnim projektom, potem mislim, da bomo lahko tudi v obeh državah spravili to izobraževanje in sodelovanje z gospodarstvom na še višjo raven. Dijaki in učitelji Srednje poklicne in tehniške šole Murska Sobota se že 2 desetletji pridružujemo praznovanju slovenskega kulturnega praznika s prireditvijo Kulturni teden na SPTŠ. To je skupek razstav in kulturnih prireditev, ki jih pripravljamo dijaki in učitelji naše šole, z njimi pa želimo nagovoriti tako udeležence izobraževanja na šoli, kot tudi širšo pomursko javnost. Z letošnjo prireditvijo z naslovom Čas pomni, pomni čas smo obeležili 300-letnico prve prekmurske knjige in sicer malega katekizmusa Franca Temena, ki je izšel davnega leta 1715 v nemškem Halleju. Dijaki so nastopili v pesniško-glasbenem recitalu z naslovom Poslunte, kdo esi, prosim vas, gospoda. Recitatorji Maja Krničnik, Sara Horvat ter Alen Buzeti pa so doživeto recitirali poezijo, pisano v prekmurskem narečju, vse od najstarejšega Davida Novaka do sodobnih prekmurskih ustvarjalcev. Rdeča nit med recitacijami so bile glasbene točke. Naj vam dodam, da na naši šoli že vrsto let deluje šolski bend, ki sta jih poleg gostov izvajala naša Dorina Hujič in Dominik Kontrec. Prisrčen aplavz in zadovoljni obrazi obiskovalcev so seveda pričali, da je prireditev več kot uspela, za kar se seveda lahko zahvalimo predvsem prizadevnim dijakom in njihovim mentorjem. Lejko si vaje, premika se, vodna perot tenkomerna, mimo korit, pred lejto skobanih mehko zaglov, mimo grmičkov in trave, narezane špičasto, z rožami spletene, vali šumijo, mimo se penijo živi. O, koma, vali bežite, sem me zemte, z menom špilajte se, veseli fantiči. Voda pretaka se, bije in liže pomoli, da skrivma mehko glasnato travo. Misel je moja, od vali in grabi, gnese pred menov, penijo enakomerno. Vali drsijo, šumijo, z menom tropijo, misli bežeče. Slutnje mehkeče, v dušu rosilne. Novci namače, svoj plašč, vodiše k mičniku. Brat je polil po travo pri bregi in se naslonil, truden prislonil nogovje naprot na nešenje. Tu je tijel zdaj vse. Vali drsijo po brodi, pomoli, kak da navesi dečki v večerji. Vali drsijo pomoli, tiho gibljajo vodno perot, štero zadejve se, misel mi bežna. Na mosti stojim, pod mano vteče, se poto, globoko je mjure, izdava določo vodo. Nad dvema krajoma je stišnjena med bregi, kdo se svadi, kdo naresti, ti vse tranesi. Njeni ribe sprehajanju, veseli plovajo, v nastavljenju ribičovo mrežo žučkojo. Gledovo ponujo tekoče valovje, vštero se gleda k njej, rasteče grmovje. Mujva, peri, njo visečo travo, vrbovje, ravno tok, v njej na stebraj, stoječemu stolu. Bežališče ponudi, ljubezni v kanjenju, stroškom v kivečen, počitek dorjeni. Gizdavo, boječo, deravč močko obdobi, tak sladko življenje, globoko morje izgibi. Gde ta mjura teče, so nudišo prek njej. Gde ta mjura teče, nekaj metal liče. Mjura bistro teče, pomina me njej. Prek mjure nazaj,
idi v indični kraj. Mure bistro vodo, me že duže trošto, ko pa pridu nekdo znova vrstavljenje. Štero mi zmožnost da, ko mu znova doma, kde ta mura teče, nekaj me ta vleče. Hvala. Naj se pohvalimo, da naša šola že 2 leti uspešno sodeluje v projektu Comenius. Ta projekt vsebuje tudi izmenjavo dijakov iz Poljske, Portugalske, Turčije, Nemčije, Belgije in Slovenije. V okviru projekta so sodelujoči dijaki snemali filme, delali projekcije in raziskave, s pomočjo katerih so predstavljali nacionalne značilnosti in znamenitosti, ki so jih predstavljali v državah gostiteljica. Kar 25 dijakov naše šole je sodelovalo na omenjeni izmenjavi. Obiskali smo vseh 5 že omenjenih partnerskih držav, zadnjo Poljsko pred 2 mesecema. V letošnjem januarju pa smo gostili 25 tujih dijakov in 15 profesorjev, ki so spoznavali naše kulinarično in kulturno ponudbo ter izročilo pod naslovom Body and Soul. Gostujoči dijaki so predstavili svoje države tudi našim dijakom, hkrati pa se vrnili domov, kot so sami izjavili, polni dobrih vtisov in spominov tako na našo šolo kot na pomursko regijo. Sigurno je taka mednarodna izkušnja za njih nekaj čist novega, zato ker naša šola prvič sodeluje v takšnem projektu. Predvsem navežejo stike, izgubijo strah pred odhodom v tujino. Zdaj, ker sem anglistka, je meni tudi zelo pomembno seveda, da vadijo jezik, da v realnosti probajo, koliko se oni v šoli naučijo. Pa predvsem izgubijo strah pred drugimi kulturami, zaradi tega, ker so tu kulture, ki jih ne poznajo, nekatere so jim mogoče malo bližje, te, ki prihajajo iz Srednje Evrope, tiste, ki prihajajo iz juga in pa izhoda, so jim mogoče malo manj znane, pa tukaj izgubijo strah pred drugačnostjo. Naša šola ter gimnazija Murska Sobota sta bili v torek 14. aprila gostiteljici 20. državnega tekmovanja v znanju iz geografije za osnovne in srednje šole. Tema letošnjega tekmovanja je bila kmetijstvo, ker je letošnje leto razglašeno kot leto družinskega kmetovanja. Tekmovanje je potekalo v 2 delih, v teoretičnem delu v prostorih naše šole, v terenskem delu pa po Murski Soboti. Tekmovanja se je udeležilo 69 dijakov slovenskih srednjih šol ter 114 osnovnošolcev. Našo šolo pa so zastopali dijaki Jan Stanko, Simon Lendvaj, Dominik Majcen, Štefan Horvat in David Grah. O uradnih rezultatih bomo poročali v junijski oddaji. Smo na koncu naše prve oddaje in sedaj bomo zastavili obljubljeno nagradno vprašanje. Vprašanje se glasi: koliko let je stara naša šola? A. 100 let, B. 115 let. Pravilne odgovore nam do 15. maja pošljite na naslov SPTŠ Murska Sobota, šolsko naselje 12, s pripisom za nagradno vprašanje ali po elektronski pošti na naslov info@spts.si. Hvala za vašo pozornost in vabljeni tudi k ogledu junijske oddaje.